Že drugi požar s tragičnimi posledicami na Severnem Primorskem v zadnjem tednu. V Anhovem je umrla 53-letna ženska, drugi se je iz goreče hiše uspelo rešiti. V Anhovem je sinoči zagorela stanovanjska hiša. Starejši ženski se je uspelo rešiti, mlajši žal ne. V požaru stanovanjske hiše v Anhovem v dolini Soče je sinoči življenje izgubila 53-letna ženska. Ogenj so opazili sosedje, ko se je že razplamtel, iz goreče hiše se je uspelo rešiti 80-letni ženski, medtem ko so neuradno gasilci v hiši našli zoglenelo truplo njene 53-letne hčirke. Vzrok požara še ni znan. Območje okrog nekdanje cementarne Anhovo je skoraj v celoti saljeno, žive so le še tri hiše, v eni izmed njih sta živeli 53-letnica in njena 80-letna mati. Tudi zato je minilo kar precej časa, preden so sosedje opazili ognjene zublje in poklicali na pomoč. Prve informacije so bile, da so dve osebi v hiši in da je hiša že kar močno v ognju. Ko so kanadski gasilci prispeli na kraj, se je 80-letnica že uspela rešiti po zunanji terasi. Do sebe, ki se je rešila, je povedala, da gospa se nahaja v prvem nadstropju, verjetno je v sobi ostala, to je bila informacija, tako da smo začeli takoj z gašenjem in naši prvi napadalci so odhiteli po stopnicah v prvem nadstropje in so gospo nažalost dobili na vrh stopnišča. 80-letnico so zaradi dima kasneje odpeljali v bolnišnico. Del hiše, kjer je bila tudi soba pokojne in kjer je bilo domnevno žarišče požara, je popolnoma uničen, vzrok požara še ni znan. Okoliščine požara, smrtno žrtvijo v naselju Anhovo, policija v tem trenutku še vedno preiskuje, zato nekih drugih podrobnosti te policijske preiskave v tem trenutku v javnosti še ne moremo povedati oziroma posredovati. To je že drugi požar s tragičnimi posledicami na Severnem Primorskem v tednu dni. Pretekli torek je zagorela montažna hiša v Pečinah na Šentviški planoti, v njej pa so našli delno zoglenelo truplo domnevno 84-letne lastnice.